Tako. Ti ne možeš varijati da tle dobiš magnetno resonanco že za 180 evrov. A veš ti kaj pomeni to? 180 evrov. Ja, in to za kateri koli del telesa? Resa. Ja, ne vem, jaz stupam. Ja. Jaz stupam. Jeba, kaj boš pa ti dal slikati? Komolci. Komolci. Pa ti? Pa kaj pa vem, verjetno bi bilo treba vse, ampak se bom koleno, evo, koleno. Samo? No dobro, samo, bom pa dal oba, ne? A veš, kaj me to sprašuješ? Ja, ker kolikor sem te zdaj na poti poslušal, bi jaz na tvojem mestu dal slikati še glava. A daj. Evo ga, pa smo na Hrvaškem, glej, pol urce od meje in si tu. Hudo zgleda. A, brez skrbi. Brez krvi in to, a veš, in parkir placa, kukor ga češ. Tale bolnica Sveta Katarina, a veš, da je imela že 100 000 pacijentov. Sam ta najhujšega pacijenta pa še čakajo. Tako da kar pet. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Jer aus Slovenien. Evo nas, mi smo došli i sada... U redu, šprehen, lako govorite slovensko. Razumemo. Razumeš, kaj se sili? Nisam vedel. Razumeš, da govorijo slovensko. Pa kje si se ti učil to hrvaščino? A te učil gorski zdravnik? Kje? Ti, a veš, kaj je meni čudno? Da mi nosiš planic? Matej, to da prideš ti na vrsto tako kar tako, v treh dneh. Kako to misliš? Ne vem. Kako ne veš? Jaz sem prišel na vrsto v dveh dneh. A ja? Ja. A ti hočeš reči, da boš ti preko jaz šel? Ja, če bo šlo po naravni poti, boš ti prej. Aha. Ne, če kdo je pa to rekel? Ja, doktor Matilda. A ja, poznam ja. Matej. Gospod Kobar. Ja, vidiš, da me vrsi že kliče. Grem. Evo, že grem. Doktor Matilda kliče. Kar sem končal, evo ti, imam že izvid. Pa to ne moreš verjeti. Kdo pravi? Kdo? Kdo pravi? Ja, pravijo, da je sicer v redu, ne pa čisto v redu. Da, recimo, da ne smem nič napornega imeti. Kako to misliš? Ob sebi, če me razumeš, nič napornega, tako da jaz bom zdaj počas šel. Ja, se grem skupaj. Ne bova šla skupaj, ker jaz recimo ne smem imeti nič napornega ob sebi, tako da ti kar lepo trele vstan, jaz grem lahkotno sam, a me razumeš, nič napornega. Ne, že v redu. Čaki, kam greš? Boris! Čaki, pa niste že šel? Ne, nimam avta. Pelj me do avta, lepo te prosim. V Ljubljani imam avto.